kot predstavnik pacientov oziroma združenj bolnikov je stvar zelo preprosta. Preprosto se mora najti nekdo, ki bo vzel list pa papir, napisal ta zelo preprosta pravila igre. Našo poslansko skupino, pa trenutno NSI najboljša opcija, našo poslansko skupino, ki pač bo to sposobna spraviti skozi parlament in to urediti. Konec tudi danes pravzaprav ne boste našli v tej omizju človeka, ki bi nasprotoval tej ideji, kar pomeni, da tisti, ki bi potencialno lahko nasprotovali, ali jih ne zanimali, pa to nič ne vejo. Skratka, kot predstavnik pacientov je to zelo preprosto, da to stvar malo dobre volje. Kot predstavnik znanosti imamo pa in kupenih bolj resnih težav. Recimo, koliko je te ekonomske toksičnosti, ali pa pravzaprav ekonomskih posledic bolezni, v resnici ne vemo, zato ker tega ne raziskujemo. Ne raziskujemo prvič zato, ker nas je premalo, ki bi to hoteli raziskovati, drugič pa zato, ker se takoj pri informacijskih pooblaščenkih stvari izjemno zapletejo in je zelo težko razložiti, da pravzaprav znanost potrebuje dostop do podatkov, da verjetno podatkov ne zbiramo zato, da imamo zbirke podatkov, ampak zato, da znanstveniki na teh podatkih delamo. Tako da iz tega vidika teh podatkov nimamo. Težko je danes reči, da nekdo, ki je pri 18 letih zbolel za akutno levkemijo, to zanj pomeni boljše ali slabše ekonomsko stanje v povprečju, ali pa boljšo pa slabše izobrazbo in tako naprej, tega ne vemo. Kar se tiče same pravice do pozabe, če se pač vrnemo na osnovno temo, z vidika znanosti je to tako popularizirano ime, neko ekonomsko ime, ki v resnici izhaja iz tistega znanega spora med nekim španskim gospodom pa Googlom, ki je nekoč kandidiral, pa spustimo. V resnici gre bolj za pravico do omejitve diskriminacije. Dejstvo je, da celotno zavarovalništvo deluje na aktuarstvu, aktuarstvo pa deluje na diskriminaciji. In kot družba se pač moramo odločiti, katere diskriminacije so dovoljene in katere niso dovoljene. Oziroma še več, če smo zelo znanstveno natančni. Glede na to, kar zdravniki pravijo, pa jaz se na ta del ne spoznam, da je verjetnost ali pa zmožnost, jaz ne vem kolikokrat večja možnost ali pa verjetnost je, da bodo ljudje, ki so preživeli raka, kasneje spet zboleli, za katere bolezni bo zboleli. Morda tudi z velika aktuarstva sploh ni več problem. Morda bi aktuari s pravimi podatki izračunali, da to ni problem. Če pa je še vedno problem, če pa je verjetnost še vedno bistveno večja, je pa to seveda z vidika aktuarstva, zavarovalništva smiselna diskriminacija. Takrat se moramo odločiti, ali bo stroške te diskriminacije, ki jo želimo kot družba verjetno prepovedati, nosila socialna država, se pravi jamstvo države za takih primerih za kredite, ali pa je to pač stvar, ki jo mora nositi zasebni sektor sam, torej trg. Se pravi, če hočete iz vidika znanosti, je težav ful velik, pa jih tudi niče ne omenja, pa tudi jih ni treba omenjati. Z vidika pacienta je pa to preprosto napišemo teh 8 členov, ko so mi nekoč rekli, kupimo že to mašino, vse čisti za stvar. V bistvu napišemo 8 členov in to je to.